Ja, upamo na čim boljšo igro, da se čim več naučimo, da dobimo kakšne izkušnje večje, pa upamo na zmago. No. Poklicani ste bili v reprezentanco, kaj vam to pomeni? Ja, to je pač za enkrat največ. Ne? Reprezentanca je za vsakega pač, ne vem, veliki uspeh. Ne? In vsak si želi priti, jaz sem tudi dosti srečna, da sem prišla noter. Letos vas čaka tudi kvalifikacije na, v Sloveniji, na domačih tleh, verjetno še dodaten motiv za vse igralke. Ja, to seveda, ne? Ker smo pač na domačem terenu in vzdušje bo večje in pač bomo, da se bomo tudi doma izkazali, tako znamo igrati.